Urša Podobnik je danes v naši družbi. Že 20 let živi z diagnozo diabetes in danes nam bo zaupala nekaj več o čustvenem delu teh izzivov, s katerimi se diabetiki soočajo, pa tudi kakšna so njena orodja za mirno življenje, na kakšen način si lahko zares urediš življenje in kvalitetno živiš kljub tej diagnozi. Lepo pozdravljena, dobrodošla. Živjo. Torej, ko govorimo o čustvih, s čim se ti zdi, da se, da se tukaj najbolj treba ukvarjati, pa hkrati tudi s katerimi organi je to povezano, ker vem, da ti gledaš dosti holistično na vse skupaj, a ne? Ja, se pravi, čustva pa telo ni ločeno, ampak je v bistvu kot celota. Tako, ja, res je. V bistvu pri diabetesu je cel ta sistem jetra, slinovka, vranica do neke, pač pri nekaterih manj, pri drugih bolj porušena. Ne? In kot vemo iz pač teh neravnovesij in iz organov, nezdravih organov, prihajajo tudi čustva, predvsem ta negativna čustva. Recimo jeza, neučakanost, frustracije, predvsem iz jetra, ne, prihaja, potem vranica vpliva na to, kako smo mi mentalno, v bistvu miselno obremenjeni oziroma koliko nas stvari, a ne, koliko razmišljamo, premišljamo, kolikrat gremo čez nek scenarij, zvečer, ko gremo spat, kaj se dogaja v glavi, koliko hitro v bistvu spustimo stvari, se umirimo. In ja, s tem imamo diabetiki več izzivov, kolikor pa mogoče nekdo, ki nima diabetesa. Se pravi, da tudi ta čustveni del je v bistvu, treba imeti strukturo kot tako. Jaz bi rekla, predvsem je treba čim bolj poznati sebe, ja, da veš, kaj so tisti triggeri, ne, ki povzročijo neko reakcijo. In zdaj, ja, to se pa dogaja dan za dnem, ne. Vsak dan lahko spoznaš nekaj novega o sebi, se naučiš, kar pomeni, da se v bistvu tudi boljše in lažje pripraviš na podobne situacije, ki pridejo v prihodnosti. Ne. Kaj je recimo te pomagalo, da si šla lažje čez te zadeve? Ja, jaz predvsem mi je pomagalo to, no, da sem videla, koliko dejansko, ne vem, jeza, frustracije, koliko to vpliva negativno name, na moje zdravje, na moje telo. Pa verjetno tudi ljudi okrog tebe, in a ne? In tudi, točno to sem želela reči, ja, in na ljudi okrog mene, a ne. In potem se pač vprašaš, kaj hočem, a ne. A hočem zdaj to jezo ven spustiti in poškodovati in sebe in ljudi okrog sebe, ali pač bom to drugače sprocesirala. Ampak sprocesirala, a ne? Ker dejansko ogromno ljudi to jezo pol zadržuje v sebi in dobijo še hujše diagnoze, ker v bistvu niti ne dajo ven, niti ne sprocesirajo, se pravi, samo zadržujejo to. Ja, to tudi ni dobro, to je pa najslabše, a ne? Ja, ja. Ja, to pač zadržvati ne smemo, a ne? Ja, predvsem pač na kakšen način se jaz tega lotevam je, da si v bistvu obrazložim, a ne? Da to je moja nezdrava jetra, ki to povzroča, to ni resnica, to ni realnost, a ne? In v bistvu na tak način, da si v mislih razložim, kaj se dogaja, in potem lažje sprostim, oziroma, ja, pač se to je proces, a ne? To ni iz danes na jutri, to je počas, majhni koraki, vsak dan. To je v bistvu ozaveščanje, a ne? Spodbujanje te ozaveščenosti, čuječnosti v tem smislu. Kaj pa stvari, kot so pisanje dnevnika, ali pa meditacija, ali pa sprehodi, v tem smislu, da skrbimo tudi za naš mentalni del? Ja, absolutno se strinjam, zelo pomembno. To notranje čiščenje telesa, da smo v bistvu se odpremo za mir, ne, s tem čiščenjem, ko spucamo vse te nečistoče, vse, kar je odveč, in v mislih in
v telesu razne blokade, ki obstajajo. Ne? Da odpremo telo za, predvsem za svetlobo, za mir, za resnico, ne, za zdravje. Kako je to zanimivo, ne? Ker recimo razmišljaš, ne, pa se za mir pa nič ne rabiš, ne? Se pač mir sam si, ne? Ampak v bistvu moraš ogromno stvari predelati, spustiti, zamer, krivd, občutkov sramu, občutkov frustracije, nervoze, ne vem kaj še vse, da v bistvu je lahko samo mir. Ja, res je. Ko začnemo enkrat s tem procesom, a ne, z meditacijo, z umirjanjem, šele takrat v bistvu začnemo videti, koliko obremenjeno je naše telo, koliko enih mislih se v bistvu sprošča oziroma kreira v vsakem trenutku. A ne? Se pravi, diabetiki bi mogli dobiti na recept, se to se že dogaja kje, a ne? Tečaj meditacije, a ne? Kakšen shinrin joku, gozdno kopanje, to je zdaj tudi popularno. Se pravi, nekaj, da se sproščaš. Tako, da se sproščaš, da se umiriš. Sploh za diabetike je to pomembno, ker ravno to, a ne, ta obremenjenost z krvnim sladkorjem, kje je moj cukor, kaj bo ta hrana povzročila, kaj bo to čustvo povzročilo, ker vse vpliva, ne, vse vpliva na sladkor v krvi, kako se premika, giba gor, dol. In zato je ta mir oziroma ta sproščenost je res pomembna. Ne? Ampak je zanimivo, ne? Na koncu pa v bistvu se tukaj sekiraš za eno živilo, koliko ima zdaj cukra, ono, tretje, da v bistvu več škode naredi stres, zred sekirancije okrog tega, kakor pa dejansko ta stvar. Ne? Ja, res je. Ja. Ful se hiter ujamemo, se mi zdi, v vse te stvari. Torej, pisanje osebnega dnevnika rasti bi bila tudi ena taka stvar, ki bi bila super za neko mentalno, čustveno higieno, na koncu tudi za organizacijo življenja. Ne? Tako, ja, se strinjam, da si stvari zapišemo malo, da naredimo en pregled, ne, sam sebe. V bistvu s tem tudi spoznavamo sebe, ko malo razmislimo o stvareh, ki so se zgodile. Ko zapišemo, ne, materializiramo. In potem zapišemo, tako, ja. Tudi mogoče kakšen plan naredimo, ne, v dnevnik, kaj, na čem želim delati, kaj sem prepoznal, kaj hočem izboljšati. Ne vem, kako je pri diabetikih, ampak recimo vem, da kadar je oslabljena ali pa preterana vranica, a ne, ti si v bistvu ful dober v tem, da si postavljaš cilje pa vse ostalo, a ne. Ampak si pa malo slabši pri tem, da dejansko pol to narediš, se pravi vztrajnost. A ne? In da tudi vidiš, in jaz osebno sem zelo veliko pobrala od tega, da sem pol vsak mesec pogledala, aha, a res sledim temu, a res to delam, pa da vidiš, da si zabluzil, a ne? Po domače povedala. Mislim, kar se diabetikov tiče, predvsem je tukaj problem neočakanost, ker smo zelo pač takoj hiter bi vse, a ne? Težko nam je počasi stvari razvijati oziroma čakati, da se nekaj zgodi. A ne? In ravno pri pač osebnostni rasti gre pa vse počasa. Ne? Nač ne gre iz danes na jutro. Ni instant stvari. Omenila si ta jetra in ta sistem dejansko jetra, pa tudi kako pomembno je črevesje. Na fizični ravni si lahko pomagamo tudi s formulo za jetra in črevesje. Tole si pogledala, ti je všeč zadeva? Ja, super se mi zdi. Tudi pač stvari, ki podpirajo jetra za diabetike, so odlične. Ponavadi res z jetri, pač jetra so ključni organa. Ne? In, pa še ta povezava s črevesjem, ne? Je tako. No, vse tole deluje dost hitro in instantno, kar se tiče napihnenosti in vsega ostalega, hitro popravlja. Sicer pa, kot sva torej omenili, vranica. Hvala lepa, danes je bila v naši družbi Urša Podobnik, ki je sicer skreirala tudi aplikacijo, ki je namenjena ravno diabetikom in jim pomaga torej, da si organizirajo življenje kot tako, pa še marsikatere druge stvari dejansko nudi, tak sodoben način, sodoben pristop, ampak vendarle na pravih in zdravih
temeljih. Z Urško bova še govorile o kakšnih pomembnih stvarih, ravno za diabetike. Preverite tudi klepet ob kavi Pike.si, tam smo vam pripravili kar nekaj zanimivih vsebin. Preverite tudi priročnike, kjer najdete o alkalizaciji, pa o marsikateri drugi zadevi, tudi v enem takem programu za diabetike, kjer so v 14 dnevih že opazni rezultati.